Dober večer, dragi otroci. Dobrodošli v čarobnem trenutku pred spanjem, kjer se resničnost prepleta s pravljico. Vsak večer, ko se zazrete v nebo in prisluhnete zvezdam, se odprejo vrata v čarobni svet. V svet, kjer se razvija čisto nova zgodba. Zgodba polna čarobnih bitij, čudovitih dežel ter nepozabnih pustolovščin. Udobno se namestite, saj je čas za nepozabno potovanje med zvezde. Danes boste prisluhnili pravljici z naslovom Zimzeleno božično kraljestvo. Dobrodošli, dragi moji prijatelji, v čarobni svet sanj, kjer se vsak trenutek prelevi v nekaj posebnega. Danes bomo ponovno skupaj odpotovali v deželo čarobnih zgodb, kjer se prepletajo svetle zvezde, mehki oblaki in čarobni snežni ples. To je dežela, kjer vaše srce najde mir in kjer sanje postanejo resničnost. Lezite udobno pod toplimi odejami, ter nežno in počasi zaprite oči. Varni ste, vse je v redu. Naredite vdih in izdih ter poslušajte nežen šepet zvezd. Pripravite se na čarobno potovanje, kjer boste srečali prijazne vile, modre jelene ter čarobne prijatelje, ki bodo umirili vašo noč in vam prinesli sladke sanje. Sprostite svoje telo, odprite svoje srce ter dovolite, da vas glasba zaziba objemu mehkih oblakov, kjer bo vsaka misel nežna kot pravljični dotik. Preden se skupaj potopimo v svet sanj, kjer se čarobnost prepleta z nežnostjo noči, si najprej vzemimo trenutek, da se zazremo v zvezdnato nebo, ki nežno sveti nad nami. V tem trenutku popolne tišine, ko se vse umiri, si dovolimo, da nas zajame občutek miru in varnosti. Kmalu bo Božič tu. In z Božičem tu
tudi Božiček. V daljavi, kjer nebo objema zemljo, obstaja pravljična dežela, imenovana Zimzeleno kraljestvo. Tam živijo čarobna bitja, ki skrbijo za čarobnost božičnega časa. Vsako leto, ko se prvi snežni kristali spustijo na zemljo, se v Zimzelenem kraljestvu začne priprava na najbolj čarobno noč v letu, na božično noč. Zimzeleno božično kraljestvo je čarobno mesto, ki se razprostira daleč na severu. Tam, kjer se snežni vrhovi gubajo v objemu neba. Kraljestvo je zavito v večno zimsko odejo, saj jih tankašna zima nikoli ne spusti iz svojega objema. Vsako drevo, vsaka gora in prav vsak travnik so prekriti snežno belino, ki se lesketa pod sijočimi zvezdami. Glavno mesto kraljestva je svetleča snežna hiša, kjer živi veliki modri jelen s svojo skupino jeleno. Hiša je izdelana iz sijočega ledu, ki ga je mogoče videti od daleč, ko zasije vse svoje velikosti pod svetlobami zimskih zvezd. Okoli hiše rastejo čarobna drevesa, imenovana Zimzeleni bori, katerih vejice so vedno polne svežih snežink in sijočih luči. V kraljestvu prebivajo številna čarobna bitja, kot so snežne vile, ki ustvarjajo zapletene vzorce na ledenih jezerih in plešajo svoj čarobni ples. Čarobne živali, kot so čarobni jelenčki, ki vlečejo sani in so vedno pripravljeni na potovanje, da razdelijo čarobne trenutke Božiča po celem svetu. Na glavnem trgu se nizajo čarobne tržnice, kjer prebivalci kraljestva ustvarjajo čudovite božične okraske in darila. Vonj po cimetu, vanilji in smoli zapolni zrak, medtem ko ljudje veselo pozdravljajo božično sezono. V kraljestva se dvigajo snežne gore, na vrhu katerih živijo starodavni božični modreci. Ti modreci so varuhi čarobnosti Božiča in skrbijo za čarobne knjige, v katerih so zapisane vse božične želje otrok po vsem svetu. Zimzeleno božično kraljestvo je prostor, kjer se vsak snežni kristal, vsaka zvezda na nebu
in prav vsak trenutek prepletajo v čarobno simfonijo, ki otroke, mlade in stare napolnijo z vero ljubezen, mir in čudeže Božiča. To je mesto, kjer se sanje prelivajo v resničnost in kjer srca utripajo v ritmu večne zimske čarobnosti. V središču tega pravličnega kraljestva stoji velik modri jelen. Njegovi rogovi so okrašeni sijočimi zvezdami in kadar jih stresa, se iz njih usujejo iskrice, ki osvetlijo nočno nebo. Velik modri jelen skrbi za magičen trenutek, ko pravlični Božiček zbudi snežne vile, ki se razpršijo po vsem svetu in mu pomagajo razdeliti radost ter ljubezen. Neko zimsko noč, ko so zvezde na nebu žarele še bolj svetlo kot kdajkoli prej, je majhen palček po imenu Tink dobil posebno nalogo. Bil je čas, da se posveti otrokom, ki so še bolj potrebovali čarobnost in mir v svojih srcih. Tink je stopil iz svoje koče, ki je bila skrita med bori, in se odpravil na potovanje. Pot ga je vodila skozi snežne gozdove, kjer so drevesa tiho šepetale o prihajajočem čarobnem večeru. Vsak korak, ki ga je naredil, je bil korak bliže otrokom, ki so potrebovali nekaj posebnega tisto božično noč. In tako je hodil korak za korakom. Ko je prišel do konca gozda, je pred seboj zagledal veliko ledeno jezero, na katerem so plesoče ledene vile ustvarjale čudovite vzorce v ledu. Tink je stopil na led in se odpeljal s sanmi, ki jih je vlekel čarobni jelen. Potem, ko sta prečkala jezero, sta prispela v majhno vasico, kjer so otroci že zaspali, sanjali v božičnih darilih in čarobnih trenutkih. Tink se je sklonil k vsakemu otroku posebej, mu nežno položil prst na njegovo čelo ter mu vdihnil poseben čaroben spanec. Dotaknil se je vsakega otroka, enega za drugim. Otroci so v sanjah odprli svoje oči in stopili v svet čudovitega, zimzelenega, božičnega kraljestva. Tam so lahko plesali s snežnimi vilami, se igrali z veselimi igračami ter poslušali pravljice, ki so jih pripovedovali zvezde na nebu. Tako čudovito in lepo jim je bilo. Thank you.
ki je bilo božično jutro prebudili v svojih posteljah, so vedeli, da so preživeli čarobno noč v zimzelenem božičnem kraljestvu, obkroženi s prijaznimi vilami, modrimi jeleni in čarobnimi biti. Čeprav so se zbudili v svojih toplih posteljah, so bili srečni. V njihovih srcih je ostal čarobni občutek, ki jim je prinesel radost, ljubezen in vero v čudeže. In tako se je končala čarobna zgodba, ki je otroke zazibala v sanje ter jih napolnila s čarobnostjo Božiča. Velik modri jelen pa je na svojih rogovih še dolgo nosil iskrice, ki so razsvetljevale srca otrok po vsem svetu. S temi lepimi in nepozabnimi občutki se tudi vi, dragi otroci, zazibajte v miren san. Lahko noč, dragi moji, sladke sanje vsem želim.